Lepo pozdravljeni iz morja. Po dolgem času bomo spet posneli en video, ker tukaj na morju zmeraj dobim take fajne ideje, ker vsi gremo na dopust in mogoče razmišljamo tam, kaj bi naredili, da bi bilo čim bolj enostavno, pa da ne bi padli čisto ven iz forme. Bomo danes pogledali ene tri ali pa štiri vaje, ki jih lahko naredite. Dokaj enostavno, potrebujete eno štango, jaz bom kar na drevesu uporabil vejo, lahko uporabite kako tež, jaz bom to imel eno to vrečo, powerbag in je to to. Bistvo je, da ohranite te vaje, torej da ohranite intenzivnost, da imate vmes med njimi zelo kratke pavze oziroma jih sploh nimate, da greste od ene vaje takoj k drugi in kolikor se da uporabite maksimalno veliko težo, ki jo imate pri roki. Predtem se seveda ogrejte in to je to. Zdaj pa poglejmo. Te štiri vaje, ki so enostavne, so pa dovolj, da boste lahko ohranili vašo formo, ki ste jo prej težko prigarali. Ajde. Naredil štiri vaje. Kot vidite, mi je kar precej dvignil srčni utrip, kar je zelo pomembno. Seveda lahko vi malo te vaje prilagodite, lahko date manjšo težo, večjo težo, lahko dodate še kakšne vaje. Jaz sem pač, kot sem rekel, tukaj uporabil štiri, ki pa so vsekakor, če jih naredimo pravilno,
že kar precej naporne. Kar še pazite, je, kolikor se le da na pravilno izvedbo vaje in da poskusite tisti del giba, ker se mišica razteza, izvajati počasi, takrat, ko pa krčite mišico, pa je čim bolj eksplozivno. S tem boste čim bolj aktivirali hitra mišična vlakna. Zakaj je to dobro? Pa lahko preberete na strani. Jaz pa idem delati drugo rundo. Se vidimo. Adijo!